Hvaležno pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. Če niste zadnjih par mesecev ali pa zadnje leto zaprti v kje neki mehni sobici, kjer vam nosijo hrano in vam je super fino, fajn, potem ne veste, da zna biti kar ne, tak stres pa zmeda. Ne. Nekateri bi lahko rekli, da zna biti zelo kaotično vse, kar se dogaja. Ne. Zdaj pa, kako se bomo soočili s tem? Se bomo skrili ali bomo to sprejeli? Na kakšen način? Kam zdaj iti? Vse to nas seveda danes zanima. Zato pa sem posebna priložnost v svojo družbo na en zanimiv klepet povabila certificirano mednarodno učiteljico meditacije, ki bo zbila nekaj naših prepričanj, da je meditacija sam zaune tam v templih pa tako naprej in nam tudi razložila, kako se torej soočiti s stresom, kako ga sprejeti in poleg tega nam bo zaupala tudi nekaj informacij, na kakšen način osvojiti to meditacijo, zato da bi lahko bili vsak dan boljša verzija sebe. Hvala lepa za povabilo, ne za povabilo, za to, da si se odzvala. Hvala. Tole je zate. Čudovita barna kombinacija. Trajnica, veš? Trajnica je ta. Super, z veseljem sprejmem. Takole, zmeda smo rekli in pa ogromno takih in drugačnih informacij, od povsod bombardiranih, ne? Najlažje bi bilo res spakirati kufre, pa se nekam preseliti v tropske kraje, pa reči, v redu je. Sam veš, kako je, kamorkoli lahko greš, ne? Gre lahko tudi stres s tabo, ker tudi v tropskih krajih lahko nastopi nov stres, če ti nisi znotraj sebe miran. Prevroče je, kaj bom zdaj s to vročino, kaj to pomeni za moje zdravje, kaj pa je zdaj z mojo družino. Posod se da najdeti stres, ne? Kamorkoli greš. Ampak zmer pa najdemo dober izgovor, da se lahko skrijemo pred njemu. Ja, seveda. Veliko ljudi beži v takšne in drugačne situacije, na vse zadnje tudi odnose, ali pa mogoče zelo kakšne odvisnosti, ravno zaradi, ker želijo ubežati temu občutku, mogoče, da nimajo nadzora, da se nekaj ruši in da ne vejo, v bistvu, kaj bo iz tega prišlo ven, ne? Kakšna je razlika med tem, pač vsi živimo stresno življenje, ne? Jaz sem včasih mislila, da zaradi tega, ker sem malo podjetnica, pa to, pa uno, pa raziskujem, pa zato imam zaradi tega stresno življenje. Pa pogledam recimo kakšno babico, ki je cele dneve na vrtu, pa malo meditira, pa tudi ona ima stresno življenje. Ne? Nima veze zdaj, kaj delaš, povsod je stres. Kakšna je zdaj razlika med tem, da bežiš pred stresom, da se soočiš z njemu, da ga znaš predelovati? Kakšna je razlika zdaj med tem našim odnosom do tega? Ja. Stres je v bistvu presežek neke energije, ne, ki se nabere v našem stanju duha, telesa, v stanju naših čustev. To je dejstvo. To pomeni, da kopiči se, bomo mogoče lažje tako razumeli, kozarc vode je poven in ti, če čez nalivaš vodo, bo šla po mizi in potem boš mogel ti tudi očistati in ti je zoprno in si slabe volje in tako naprej. Ne? In tukaj enako. Pač definitivno živimo v svetu, ker je ogromno informacij in kaj je problem teh informacij? Ves čas se nekaj zahteva. To moraš doseči, to je tvoja naloga, tako bi mogel zgledati, to bi mogel delati in v tem in tem času bi mogel to doseči. Ne? In zdaj si vsak zastavlja neko to svojo normo, ni važno, od kje je prišla. Mogoče znaš ga otroštvo od starša, mogoče iz medijev, mogoče iz kjerekoli druge okolice. Ne? Ampak enostavno, ko ti ne priješ do tega, da bi zagotovil tisto, kar naj ti bi zagotovil, ne? Prije do tega eksesa, emocij in vsega tega in ti to začutiš kot stresa. Ne? In zdaj, največji problem tega mislim, da je, da ljudje sploh ne razumejo, kaj početi s stresom. Ne? Več ali manj ljudje ali se burno odzovejo nanj, ali hočejo nekaj tako razrešvati na neke te hude čustvene ping-pong žogice, spet drugi hočejo zbežati, ampak največje obvladovanje stresa, kar sem jaz razumela, je ga sploh razumeti. Ker če ti razumeš, iz kje je stres prišel in v bistvu to okoliščino spraviš pod ravnovesje, potem, če gledamo iz duhovnega vidika, ne, duša ne bo več imela tendence, da te naslednjič da isto lekcijo. Zakaj, če si jo ti že osvojila? Zakaj bi ti nov stres sprožila na isto tematiko, če je tukaj zato, da različne izkušnje sprejema? Ne? Tako da v razumevanju je ključ vsega. A ti povem, da v življenju nisem pomislila na to, da bi jaz kdaj hotla razumeti stres. Jaz sem hočem sam znebiti, koga bom zdaj razumela. Ampak razumeti ga je treba. Ja, ampak tako sem jaz recimo začela meditirati, pa bom povela gledalcem, da si bo lažje predstavila. Ne? Jaz sem hotla razumeti,
moj stres je bil, ko sem jaz doživela stres, to pomeni, nisem se počutila varno, pa preveč je bilo vsega. Neki so hoteli od mene tako, da sem blazno burno odreagirala, oziroma bodimo kar iskreno agresivno. In jaz sem, ne vem, če si kdaj imela to kdaj v življenju, ampak kakšen gledalc pa ziharja, to hudo čustveno tendenco v sebi, da bi, ne vem, bila jezna, da bi upila, da bi mogoče komu kaj naredila, da sem se tresla. Meni so organi dobesedno vibrirali, to je bila taka stiska. Ne? In v tistem jaz sploh nisem vedela, kaj ne delam s tem. In to se je ponavljalo in eni so temu rekli borderline osebnost, ne? Oziroma to je že osebnost na motnja. Ne? In se je zgodil enkrat, se je zgodil drugič. In da tretjič je bilo močne in četrtjič je bolj močne. Ne? In jaz sem tako... Kaj se dogaja, ne? Ampak vedno, kako sem se to razrešila. Ali ja, ali sem šla na sprehod, pa sem se pomirila, ali sem se na koga zdrla, ali sem karkoli že, ali pa sem se na vrata spravila, na kakšen polštar s kakšnim nožem. Vse živo sem probala. Ja, ja, ja. Tako jaz, da sem učiteljica meditacije, lejte, obstaja upanje za cel svet. Ne? Ampak jaz iskreno govorim o svojih izkušnjah. Ampak zakaj se potem stres ni umaknil, če sem ga jaz dala ven? Pa tudi zbežati sem hotla. Potem sem šla pa jaz v sebe. Se pravi, ni ti pomagal, če si polštar zaklala? Ne, ni mi pomagal. Se je sicer umiril, ko je to ja. Čustveno stanje šlo, ampak ni mi pomagal pa pri mojem življenju. Naslednjič je bilo isto in iste stvari so se mi ponavljala. Potem sem začela pa meditirati, ker sem rekla, ok, zdaj sem pa režo vse probala, tudi profesionalno pomoč, priznam. Ok, zdaj bom pa jaz začela meditirati in jaz sem takrat začela razumevati, kje se je meni ta stres prvič začel. Ko sem druge ljudi videvala, ko so pred mano upili, ko so se spravljali na ljudi, ko sem bila mehna, ko sem jih jaz imela rada. In jaz sem v bistvu mogla iti v celo svoje zgodnje otroštvo, pozdrav to, da sem jaz kot otrok to videla in da se meni to zgodil. In potem jaz nisem več doživljala takih stanj. Sem jaz rekla, aha, če meni kdo to prej povedal. In jaz sem takrat rekla, pa jaz ne rabim tega izbirati, jaz ne rabim po isti poti iti, jaz ne rabim istega življenja živeti. Ne? Ampak če jaz ne bi vedela, od kje prihaja, če ti ne veš, od kje stvari prihajajo, ni v resnici možnosti, da jih dokončno pozdraviš. A je to tist, ko pravijo, da pusti simptome pet na vzrok? Ja. To je to? Se, tako je isto svetujejo tudi pri boleznih. Ne? Zdaj, dobro, to bi bili kakšni bolj usposobljeni, da konkretno o bolezni govorijo, ampak ogromen je govora o tem. Ja, seveda vzrok. Zato, ker tudi jaz gledam pač z duhovnega vidika. Ko duša reče, aha, reagiram na to zaradi te moje izkušnje, izkušnjo sprejmem in jo preoblikujem, reče, o, bravo, sedi pet, izvoli novo izkušnjo. To pa vedno. Ja. Ok, se pravi, kar si ti, pač meni je to super, ker govoriš iz lastnih izkušenj in si šla sama čez določene faze in procese v svojem življenju in si prišla do meditacije. Ja. Torej, meditacija je bila zata in za mnoge torej rešitev. Kako si ti pravzaprav začela s tem? A rabeš nekoga, da te upelje v to, ali kar sam enega dneva začneš mirno sedeti? Kako je s tem? Kako se mora tukaj zgodba? Verjetno najboljš, da ti nekdo da napotke pa to, no se zato imate tudi tečaje pravzaprav. Ja, seveda. Tudi jaz sem začela, no seveda najprej sem vsak tako verjetno začne nekaj brskati po internetu, a ne? Pa sem naredila brezplačne meditacije, to je bila tudi inspiracija, da sem jaz potem naredila brezplačne meditacije, ki jih je ogromno na spletni strani www.potovanjeduse.si. Potem pa definitivno sem se tega posluževala, potem sem šla naprej, seveda tudi učitelje, ogromno teh učiteljev najdla in tako naprej, ko so me vodili po različnih poteh in ugotovila sem dejansko, ko sem prišla do sebe. To pomeni, sem bila blazno otujena do sebe, ko sem prišla do sebe in sama sebi dala varnost. To je meni meditacijo omogočila. Ker sem bila res ena na ena samo sabo, bila je lepa glasba, glih to, kdaj pomerjala, veš, vibracije pa moja čustva, sem se začela pogovarjati sama sabo, ne? To je bila meditacija in vse tisto, kar sem imela za razrešati in kar mi drugi niso uspeli dopovedati, sem si sama dopovedovala v meditaciji in jaz moram reči, sicer pol leta sem meditirala z nič rezultata, samo bolj sem se počutila, to pomeni lažje sem spala, ker sem imela blazne težave s tem, manj sem imela nekih fizičnih tegob, ne? Potem pa po pol leta vsakodnevne meditacije sem jaz kar naenkrat ugotovila, da ne želim več upiti, da se ne želim več spravljati na ljudi, da se dobro počutam, pa sem da kar nekaj vesela in ljudje so začeli ful drugače na me reagirati, ker hoteli so se pogovarjati z mano, ker dobro, prej sem mogoče niso to hoteli, ne? Ker začeli so me neke stvari spraševati in sem rekla, wow, kaj če sem pa zdaj srečo najdla. Potem sem razmišljala, a sem res najdla srečo, a sem najdla sama sebe in potem sem nekako povezovala to, ne? Sreča je enako najti sebe, kako pa najti sebe, pri meni je bila to meditacija. Za marsikoga tudi je. Ne?
Wow, bravo, res izjemna zgodba. Se pravi zdaj, ne, če povzameva, kakšni so torej učinki meditacije? Ja, učinkov meditacije je to, da bi rabila verjetno celo oddajo, ampak bom povela pa tako, mogoče, ko ljudi najbolj tudi fascinirajo, zato ker so znanstveno dokazane. A veš tisto, kar je pa znanstveno dokazano, tam so pa še posebne zelene kljukce. Ti moram povedati, da je bil en doktor tlele, ki je o možganih govoril in to. In ga jaz vprašam, kaj pa meditacija? Ja, to pa veš, najnovejše raziskave. Ogromno to pa zdaj ni, da ni, ne? Tako da že doktorje smo imeli tukaj, ki so o tem govorili. Tudi brala sem pač neko študijo, ko so delali na medicinski šoli Harvarda, so delali petletno študijo glede učinka meditacije. Oni so dali ogromno teh rezultatov tudi na voljo, da se jih prebere. In recimo učinki, če gremo od tega, da so bila dejansko izboljšana marsikatera fizična stanja. Oni so tudi postavili procente, da se je za 46% zmanjšal stres na srce, kar je posledica potem srčnega infarkta. Koža, ki se obnaša do 12 let mlajša. Oho, a ne? To je zanimivo. Ne? To je tist, kar recimo fizično lahko pogleda, izboljšen imunski sistem in tako naprej. Ogromno, ogromno je tega, da ne govorimo potem na čustveni ravni, še toliko močneje, izboljšana vsa ta stanja, ker čutiš tesnobo, nemir in tako naprej. Mm. Ampak potem gremo pa tudi zelo na druge take okoliščine, pomirjeni odnosi, boljše ideje. Podjetja najamejo recimo nas, ki smo učitelji meditacije, samo zaradi tega, ker vidijo potem rezultat tem, da so njihovi delavci boljše volje in so posledično bolj efektivni, kar pomeni, da so poslovni uspehi boljši, kar pomeni, da so tudi nekakšne denarne možnosti potem boljše. A ne? Ko je čustveno, duhovno, manifestacijsko, denarno, kakorkoli pogledamo, povsod, vsa področja naše življenja, karkoli pomislimo, ima meditacija svoj doseg rezultatov. Ampak, a ne bi bilo lažje, recimo, jaz poznam kakšne ljudi, ki sicer že čutijo, ne, da bi mogli nekaj več narediti, če že ne druga, ne morajo zaspati, pa vse so že probali. A jim ne bi bilo lažje, recimo, reči, da ne uporabimo glih besede, meditacija, ki si predstavlja enega guruja tam sred Himalaj, ki stoji, ne? Ja. Da bi mu rekel, lej, zdaj pa tih bod, usedi se, umir se, pa dihi. Pa bod sam sabo. Ne, včasih so ljudje tako, joj, meditacija, to je za vas, ko ste tam malo plavate nad oblaki, pa si mislim, ne, jaz sem duhovni učitelj, ampak res ne plavam nad oblaki, jaz imam ta segment zelo opuščen, tako, karkoli, kar omogoča stik s seboj, vse to je meditacija, ne, mogoče malo preveč bilo, ne, vseh teh filmov pa nekih predstavitev, ko so določene slike malo tako, preveč pokazalno na svoj način, ampak vse, kar omogoča stik, se bom poponovati, če ti utihnaš, no dobesedno, kar si ti rekla, pa se povežeš s sabo, pa rečeš, ok, zakaj se mi to dogaja, kaj lahko naredim, te niti na vse zadnje noben strokovnjaki, noben ne bo mogel toliko svetovati, kolikor lahko ti svetuješ sam sebi. V čem je pa težava? Mi sami sebi ne zaupamo. Koliko ljudi imam, kar rajš bojo svoji babici varjeli, ki ni to naredila, kar ti hoče za svoje življenje, kaj moraš dela, kolikor sam sebi. Mm. To je pa problem tega, ker smo se odtujili, sami od sebe, od narave. Internet, tehnologija so nam dali veliko blagoslova, ampak po drugi strani pa tudi izziv. Ne? Tako, vzemite meditacijo, ko stik s seboj. Kaj pa za vas stik s seboj? Koliko nas je na svetu? 7 milijard? Tok vrst meditacije obstaja. Takole bom rekla, ker sem jaz začela v svojih zelo, zelo zgodnih najstniških letih brati knjige, težko, da sem našla kako, ker ne bi govorila o tem, da je treba meditirati. Ja, verjamem. Res, res, res težko. Ja. Ampak sem pa upazila to, ne, da ker sem nekaj sama takrat probvala doma, pa to, to hit me je minel, ne, po ene 3-4 minuta sem imela občutek, da sem pa že pol ure, to je v redu, ne. Šele, ko sem se prvič udeležila nekega skupinskega, ne, kjer je bil nekdo, torej učitelj meditacije, ki je to vodil, šele takrat se mi zdi, da sem prvič ugotovila, kaj je to meditacija. Ja, takrat greš v resnični namen, a veš, doma mogoče bolj z levo roko se skapjemljaš, nekdo ti lahko pozvoni na vrata, telefon te lahko zmot. Redko kdaj si vzameš un, veš, pravi čas sam zase. Ne? Sej si ljudje vzame, ampak manj. Ne? Zdaj pa, če greš ti v neko skupino, če namenjaš čas, bo že z drugo energijo v to vstopil. Namen je resnejši, sam to je razlika, veš, v namenu. In potem, recimo, vidim pri nas, ko prideš ti na to, ko imaš nekoga, ko ti razloži, ko ti vod, lahko ga poslušaš, se poistoveta z besedami, mogoče lažje sledi. Zato imamo mi pač več
več opcij na voljo. Ne? Torej, tist, kar je za gledalce torej brezplačno, da lahko ugotovijo, ali jim res meditacija odgovarja. Ravno danes sem snemala eno. Ljudje so mi potožili, da težko spijo in sem naredila eno spalno meditacijo. Nekaj časa jaz vodim, potem je pa samo glasba, zato da jih bo lahko pomiril. Pa bi ljudi reče, ok, mogoče pa bi šel v kakšno skupino, pa jim damo več možnosti. Ali je dvourna meditacija na določeno temo, za vse tiste, ki pa si želijo več, je pa tečaj meditacije. To je pa program, ki pa z mano delaš nekaj časa, ampak potem moraš pa vsak dan tudi doma delati. Vodaš dnevnike, dobiš meditacijske zgoščenke, potem moraš pisati stvari, tako tam se pa ti jo zelo, zelo spoznaš. In če greš pol čez ta proces, pol na koncu dobiš tudi certifikat, da si učitelj meditacije. Evo ga, tukaj le jih vidimo. Ja, to so moji sončki, jim jaz rečem, moji tečajniki in tudi učitelji meditacij. To so tisti, ki grejo čez 4-mesečni proces in dobijo pol tudi certifikat in tudi sami poučujo meditacije naprej. To so življenjske zgodbe teh ljudi, ne, ki se odločijo za to. Vsak ima svojo, tudi vsak ima svoj razlog, zakaj prišel mediterati. Ne. Ne vem, če bo tokle v skupini, bo čist vsak imel čist nekaj drugega, zakaj je prišel. Ampak rezultati so vedno izjemni. Ne. Sam to ni verjeten. Kaj je to? En dan, ena ura, dve uri? Ne. To so štirje vikendi. Štirje vikendi? Ja, to pomeni tisto, kar delaš z mano, dobiš napotke, dobiš celo skripto, to je tak fascikl, pa dobiš, ne, to pomeni cel program, ki je spisan in potem imaš napotke za domov in potem imaš vsak dan domačo nalogo in doma meditiraš in potem pišeš in potem imaš še kakšne kratke vaje in ko greš ti v tak 4-mesečni proces, jaz znam tako izobraževanje dela dlje časa, ne, ampak tukaj je res na voljo nekaj strnjenega, ne, dobiš izjemne rezultate. Nisem še imela nekoga, ki bi recimo prišel do certifikata, pa rekel, zdaj pa ne vem, kaj bi sam sabo. Res, ljudje so noro najde. Jaz sem toliko vesela za vse te njihove zgodbe, pa pol grejo sami naprej učita. Ne? Ker rečejo, lej, to se je meni zgodil, pa sem šla meditirati, zdaj pa še te pokažem kako. Jaz mislim, da bi vsak kraj v Sloveniji rabil nekaj tazga. Se strinjaš, mislim? Ja, v bistvu zelo resno razmišljam, ali bi nam ta kanal, ta medij televizijski, lahko kdaj pomagal, da spravimo kaj tazga v šole, da zgodimo izobraževalne se sisteme. Se je, mislim, kje so ali pa kakšnih vrtci, tako, ampak počas gre, se naretuje in ljudje to zaveščajo in tako in razna društva so pa tako. Ampak se veš, ne, počasi se daleč pride, kako že. Ja, počas pa z ljubeznijo pa ja, to, ne. Ti si mati meditacija trenutno, kolikim že v Sloveniji? Kar nekaj jih je že bilo. Zdaj prav, da gledam, koliko jih je učiteljev meditacije, to pomeni, da imajo certifikate, jih je več kot 500, da gledam pa, koliko jih je šlo čez meditacije, kakršnekoli vrst, okoli 50 tisoč ljudi. Ja. Tako da tudi naš profil Potovanje duše na Facebooku ima 26 tisoč ljudi, ki redno spremljajo, jaz rada objavljam meditacije pa napotke, tako da kar veliko in sem hvaležna, no, da mi ljudje zaupajo, da jih popeljam po tej poti, predvsem pa sem hvaležna, da najdejo sami sebe. Jaz sem v bistvu neko tako orodje, kar res verjame v njih, samo zato, da se spomnijo, kdo se, ne da jih učim, da se spomnijo. To se mi zdi, da je zelo, zelo super, da imamo take kako light worker je? Kako bi to slovenščino prevedla? Ja, pravijo nam delavci luči. Ne? Delavci luči, ja. Čeprav mislim, da smo to, ker vsi smo svetloba. Ne? Vse mogoče svetloba je včasih mogoče malo bolj zatemnjena, pa včasih močno žari, ampak vsi jo imamo v sebi. Ne? Tako da jaz bolj rada rečem, ker se je šlo za to, a sem učitelj, kaj sem rekel, jaz sem duhovni motivator, jaz sam ljudi spodbudim za to, da začnejo brcati pa tako naprej. Tako za vse drugo, kar mi pa rečejo, sem pa tudi vesela. Se pravi, prokažeš jim pot, prehoditi jo morajo pa sami, tudi na tečaju, kjer prejmejo certifikat, se pravi, sami delati doma domače naloge in vse. Ampak tipično vprašanje vsakega, ki se za to odloči ali pa se ne odloči, koliko časa pa traja, da bom videl ta prve učinke? To je pa spet to, ne? Več ali manj ljudje vidijo po enemu mestu, torej od prve do druge stopnje vidijo prve rezultate, nekateri mogoče po dveh, so imela pa ljudi, ki so jih pa videli po treh dneh. Ne? To je čisto odvisno, ne, koliko močne so tvoje okoliščine, koliko močna so tvoje notranja čustvena stanja, blokade, kaj si ti doživel v otroštvu, kaj si doživel do tega trenutka, kje živiš, kakšna je tvoja podpora iz okolice na vse zadnje. Tako je prilagojeno to, ampak vsi imajo rezultate. Da bi zdaj rekel, recimo, toliko sem si želela, da bi se nekaj spremenil, ampak mene rata, pač Bog me ne vara, ne vem kaj, ne.
Zaradi, ker če se ti povežeš sam seboj, ti sam sebe v resnici ne boš pustil na cedilu. Ljudje rečejo, a si prepričana? Ja, ampak zakaj mi pa do zdaj ni ratal? Zato, ker se do zdaj nisi vprašala, zato, ker se do zdaj nisi ustavila, zato, ker je bilo vse samo zunanja vibracija, zunanja vibracija. Tvoja duša pripravlja in reče, o, tukaj sem, nekaj ti imam zapovedati. Ja. Kaj pa, če te kdo vpraša, recimo, ne, kaj pa počneš pol takrat, ne, ko si tih, pa si premir, pa imaš zaprte oči, pa dihaš, kaj pa v bistvu takrat počneš? Ja, zanimivo je, zato imajo ljudje radi vodene meditacije, ne, da se odločijo, kaj želijo početi, mogoče mi je to lažje, pa rečejo, zdaj zbiram meditacijo na temo ljubezni, recimo, če mi je izziv ljubezen, partnerski odnos. Spet nekdo drug reče, jo, jaz sem pa tako nervozna, tresem se v telesu, rabim nekaj za pomiritev telesa, pa načrtno zbira. Nekateri ljudje pa resnično grejo samo vas, ne, pa rečejo, kaj moram vedeti. In potem se začnejo, ali se začnejo občutki, ali se začnejo videvanja in tako naprej. Čeprav moram reči, da na začetku vodena meditacija je malo lažja, ker rabiš vedeti, joj, kam grem. Medtem, ker recimo to, da se kar tako vprašaš, pa pride informacija, mogoče malo v kasnejših fazah pride, ampak spet pravim, izjeme potrjujejo pravilo, tako da bojo gledalci ne se zase odločijo, pa bojo videli, kaj jim bo pasali. Ja, evo, pa evo, zelo dobra pobudba, da torej, najprej obiščemo kakšno brezplačno meditacijo, ki so na določenih tematikah, ne, na potovanje duše, potem pa, če vidiš, da ti to pije vodo, pa greš tako na tečaj, pa v bistvu potem lahko sam v danem trenutku si narediš tisto meditacijo, ki želiš, pa seveda. Še druge naučiš. Ja, seveda, tudi imaš recimo en dan, pa rečeš, v danes sem pa nekaj žalosten, zakaj pa greš to ugotavlja, pa on sledi, dan si recimo zelo dobre volje, kaj če bi pa danes delala na željah, če si dobre volje pa vesela, ne? Je krasen dan, da bi šla manifestirati svoje sanje pa želja. Ne? Tako da na podlagi tega se gre v bistvu, kaj ti potrebuješ v nekem danem trenutku. Ampak spet, da boš pa ti vedela, kaj potrebuješ v nekem danem trenutku, moraš pa poslušati sebe. Ne? Zdaj se pravi, spet stik sam s sebo. Ja, tako je, ja. Zanimivo. Preprosto, a zanimivo. Preprosto, a zanimivo. Kdaj se pa začne tale tečaj, da vidimo, koliko časa imamo še? Zdaj pri meni je 7.5. To je zadnji tečaj letos, ker imamo ogromno še drugih tečajev. Ne? Ampak poletje je krasen, nekako tako, krasno obdobje, da lahko greš čez tak tečaj, pa a veš, bolj si vzamemo čez zase polet, pa ta sončna energija. Tako 7.5. se začne, pa potem druge pa tretje stopnje so pa objavljene na naši spletni strani. Super, 7.5. torej štart. Tako. In dajte se odločiti, da boste letos polet mogoče malo manj knjig prebrali, pa malo več časa meditirali, pa najlepša hvala, Kristi. Hvala tebi in pozdrav gledalcem. Res hvala ti, super.